podjetju ESA-Team se zavedamo družbene odgovornosti, trajnostnega razvoja, zdravega, kvalitetnejšega načina življenja, varovanja okolja in pa narave. Zato smo pripravili že tradicionalni dobrodelni dogodek Šapice sreče, ki je 11. dobrodelni dogodek v naši organizaciji, koordinaciji ter izvedbi. Ta dogodek je usmerjen v ozaveščanje ter izobraževalne ciljne javnosti z namenom posvojitve živali iz zavetišč in nenakupa ter s ciljem zmanjšati število brezdomnih živali. Že tradicionalno sodelujemo z društvom Lajka, ki na dogodku za njih zbiramo tudi dobrodelne finančne prispevke, hrano in pa opremo za živali. Hkrati smo poskrbeli za aktivne in dinamične predstavitve sodelujočih poslovnih partnerjev ter njihove ponudbe, tudi z maskoto EcoPip, ki skrbi za popestritev dogodka. V vsebinskem delu dobrodelnega dogodka izvajamo različne nagradne igre, ekodelavnico, kviz, srečelov, pripravili pa smo tudi presenečenje znano osebnostjo. Seveda so se nam kot običajno na dogodku pridružili tudi naši kosmatički. Društvo, ki se po najboljših močeh trudi pomagati najbolj nemočnim, to pa so v civiliziranem svetu prav gotovo živali. Naredili smo jih popolnoma odvisne od nas, odgovorno skrbništvo pa je ponekod še vedno bolj v povojih. Lajka je letos na torti prižgala že 7 svečk in v tem času smo našli kvalitetne nove domove, več kot 700 živali. Ne moremo sicer spremeniti sveta, smo pa spremenili svet vsake izmed leteh. Financiramo se izključno sami in s pomočjo naših podpornikov. Na naši stojnici najdete unikatne, ročno izdelane predmete iz Lajkine ustvarjalnice, kateri izkupiček se porabi v korist naših varovancev. Vsak dan se trudimo z osveščanjem o odgovornem skrbništvu, ta dogodek pa je za nas še posebej pomemben, saj nas obišče zares veliko ljudi. Najbolj se razveselimo obiska naših bivših kosmatih varovancev. Vsaka zgodba posebej se nam odvrti pred očmi in skupaj s posvojitelji se veselimo srečnih preobratov.